Uroš, Bikul ima ta nov spot. Končno, naredil sem že dva vloga v njunih spotih. Sam poglej, kako beba gleda Anejo. Kako jaz gledam Jufko, ko mi jo delajo pri Noblu. Zdaj ste naredila vrhunski spot. Zimska je verjetno prvi slovenski video, ki je bil objavljen na YouTubeu v letu 2018. Če smo za to, dajmo ga mogoče kar skup pogledati. Spot ima vse, kar mora imeti. Lep je, cute je, Aneje. In res sem se mogel pomatrati, da sem najdel par stvari, ki me motijo. Velik oglas za avto. A ta kader je res nujen v tem spotu, ha? Štekam, nekako morate prijeti na smučanje in nekdo more plačati tak hud spot. Tako da lahko sem rečem, mal je podoben spotu za Perfect. I found a love for me. Mogoče to sam jaz opazim, ker sem Perfect res velikrat pogledal, ampak oba spota sta res huda, tako da nič ne morem nobenemu zameriti. Format. Zakaj je tolk črnine? Zakaj se to dela? A veš, koliko več Aneja bi lahko gledal, če ne bi bilo te črnine? A se vidi, da sem ful pikolovski, a ne da? Drugače pa spot res vrhunski. Lahko sem rečem, bravo bi kul, kapo dol. Kaj pa ti misliš? Komentiri spodi. Hit Radio Antena. Novi hiti. Hudi hiti.